Rada bi vam položila na srce, da je zelo pomembno, da odidete na volitve 26. maja, kajti Evropska unija stoji na razpotju, ali bo bolj demokratična, socialna in okoljska, ali pa se zna zgoditi, da je ne bo več, kajti krepijo se skrajno desne sile, suverenistične, ki želijo propad Evrope. Levica ponuja kot edina politična sila alternativo neoliberalni sredini in skrajni desnici in številnimi ukrepi, ki so usmerjeni v boljše življenje ljudi, v socialno boljšo sliko, se pravi dvig minimalne plače, dostojne pokojnine, nabor socialnih prispevkov, zdravstvenih prispevkov, ki morajo biti omogočeni, boj proti prekarnosti, polna zaposlenost so prioriteta na naši agendi. In ravno tako zeleni investicijski program, ki bo omogočil polno zaposlenost in čim hitrejši prehod v brezogljično družbo. Čas je, da vzamemo usodo v svoje roke in čas je, da volimo spremembe.